Dobar dan, prijatelji. Danes. Jaz sem rekla, da bom TikTok posnela. Ja, jaz imam tudi eno idejo za TikTok. V glavnem, danes gremo na večerjo z... Jure, to mi ne rima ničem. Ker smo poraženke. V glavnem, pejte si najprej pogledati part 1 tega videa, ki bo na člani podcast YouTube kanalu, tam smo zgubile. Neko igrico. In da so si zaželeli, da jih... Ne, to si si ti izmislila. Kaj? To večerjo. Ne, so si zaželeli, da jih za večerjo peljemo na suši. Ja, bili si je krtko sredi izmiselna kazen, da gremo na večerjo in plačamo nekaj kao... Kaj zgubu? Mi smo zgubile. Smo bile malo too confident. Ja. V redu. Zdaj bomo... Kjer je moj najljubši sadež? Nektarina, ima kar nekaj, ker ti sploh ne maraš sadežev. Ker nekaj. Nekaj sem jo videla, ne da ne maraš. Nekaj tem pa sem jo imela ful v glavi in pol se mi je zdelo, da je to pač moj najljubši sadež. Pač ni, da ne maraš, ampak tako ni, da ful si v sad, ni, da pač ono... Ja, ne jem dosti sadja. Ne ješ dosti sadja, ne? Jem dve zelenjave. To bo zdaj en tak glow, get ready with us, kot vidite, izgleda vam malo porazno, glavo imam čisto... Ok, smo naročile oblekce. Kao fake skims iz AliExpressa. In se nam zdi ful smešno, da bi prišla tako ven iz avta danes in da se tako pokažemo članom. Presinetle Rimaniče in Jureta. Da vidimo, kaj rečejo. Mislim, da lahko pokažeš moj mrtvičjo, Adam. Ful sem ponosna na njo. Evo. Ful ti paše s tem čopom, veš? Samo malo, če jo skrajšaš in bo ful super. Drugače je ful cool. Oh, zdaj smo prinesli make-up, se bomo namazali zdaj skupaj. Ja, kam? Samo vas moramo nekam odložiti. Čaki, lahko to. Aha. Ali kaj? Evo. V glavnem cool oblekce, jaz imam X... Ne, jaz imam S, bili ima XS. Evo. En se čisto smejo. Ok. V bistvu bomo zdaj v tem presenetli Rimaniče in Jureta, to bo ful smešno. Komaj čakam. Ok, bomo snemali reakcijo. To nam je priporočala mama od Bili. Gorče magike, ba je tipo ko nek full light self tanner za obraz in si znam, da je zdaj gorče. Ah, evo. Ok, a ja, želite, da vam pokažem? No, vedno je isti. Jaz imam od Rare Beauty korektor. Pač, to je tutorial. Jaz imam pol malo tega setting powderja gor. Rip, Queen Elizabeth. Ujoj. Grozno, veš da? Jaz sem se jokala. Si se jokala? Meni so šle solze v oči. Mi smo se en dan... No, jokala se jih, nisem in naježila sem se. En dan, preden je umrla, je ena, ki sem bila z njo v Barceloni, vprašala, pač tam smo bili v Barceloni, in ona začne, kaj mislite, da se bo zgodilo, če umre, ko umre kraljica? En dan, preden je umrla, prisežem, pač. Pa se je bila že bolana, veš, vsi so vedeli, da je... Na jaji, tak. Bližja koncu. Ja. Kakšni so že prej. In ne vem. Kje pa je zdaj moj prah? Glavne, meni je škoda uporabljati moj Laura Mercier prah za vsak dan, zato ker mi ga vedno znam, kaj spet nisem iz ustra. Sem dala najprej malo kremnega konturja. A, tako da bom uporabljati tega. Sicer ne ga uporabljati, če greste ven zvečer in se boste slikali s flešem, ker boste beli kot duh v pato. Enkrat smo bile zbili v Kitajski, že ful let nazaj. In je imela isto tega in sem jo slikala s flešem. In cela se osvetla. A ja, in takrat smo v Kitajski dobili vno vino. Vino, vno kitajsko škipo. Sake! Kaj je sake? Ni, sake je japonsko. Neko tam čudno. Uno, ki dobiš vedno v glavnem. In smo ga zlile v bližnjo... V bližnjo rožo. Ok, jaz sem malo zgubila. Ki se je na koncu izkazalo, da je umetna. Doč. Kaj je moj naslednji korak? Zgubila sem se. Lahko videla vse, kar je v kremi najprej. Ok. Ja, to sem jo hotla, ampak... Se mi je zelo, da ne bo ok. Mogoče lahko malo pošpricam, pa pol nekaj rojim. To je kao pravilo, da moraš... A ja, če koga zanima, kaj sem pošpricala, je to. Ali je noče, mene uboga. A ja, ta kamera ima slab fokus, smo ugotovile. A evo jo. No, jaz ne imam highlighterja. Čisto v redu fokus je. Ja. Zdaj bom dala to. Nisem uporabljala že zelo dolgo časa. To je bronzer.
ki so govorili nekaj časa, da ga bojo diskontinuirali in sem ga v paniki naročila. Ja, to se spomnim, a ki... Jaz ga tle nisem najdla, meni ga je iz Amerike prinesla, sestrična, ko je bila. Malo bronzer je v veku. O, zanišna se je namazala na ego shootingu Anja Kolence, mi zdi, ja, piše. Ful lepo. Ful lepo nas je namazala. Res še, lepo. Niti enkrat nisem bila všeč, ko me pač tako kdo namazal, ki ga ne poznam, ki ga prvič vidim. Noben make-up artist. Je bilo tako dobro. In nam je dala samo bronzer v oko. Samo ne vem. Nikoli ne zgleda tako kot nosi ona. Recimo. Še malo nauč. To jaz dosti krat naredim, da moram da nauči. Ja. Jaz sem se ful ulenila in potem naredim samo obraz in oči, nikoli ne tikam, ampak... Je malo prahca. Tega blaša mi tudi že zmanjkuje, nažalost. Vsega nam zmanjkuje. Ja, razen bronzerjev. Ja. Nimam blaša, moram blaš kupiti. O, jaz imam blaš tukaj. To je bil najboljši blaš, ki sem ga imela. Na zadnji posnovi, ki snemali, se je razbal. Aha, v toj smeri. Evo. To je bil najboljši blaš, ki sem ga imela in se mi je razlomil. Zgleda tako. Moram, istega bom kupila, res je bil lep. Pa napišem spodaj. Tam. Moj je pa ta bronzer. Od Marc Jacobs. Ah, uf, ne moram tako. Mislim, da je v Tantalize. Mislim, da to smera. Kaj ima več barov? Veš, kaj nekaj res? Mislim, da ima še nekaj temnejšega. Na usta. Jaz bi rada prvo barvico za usta. Ful suhe od Diorja, lep maximizer. Fun fact, to vedno kupimo eno na Božič. Ma pomen ti, veš, ki je kao... Ne, voham neke stare nonice. Sve ti pravim, da moja nona mi to kupi. In to imam za obrvi, edin stvar, ki uporabljam, spoh takrat, ko nimam... Aha, pokazalo je. Res deluje, ko nimam populjenih, kar trenutno nimam. Palnic pa imam trenutno tole, od Maybelline, kaj res deluje. Čakaj. Ja, deluje. Od Maybelline Falsies z neki lash lift. V glavnem, to sem dobila na Lichila.si ali pa Nutino, oboje imajo in je ful dobro. Kaj? Maskara spet Rare Beauty od Selene Gomez. Je kar taka klampi, je una, ni un silikonski. Ma ja, se ta tvoja podobna. Jaz se ne znam mazat, brez da si ne umažem črno na uč, na veko. Pa če si ne znam dati maskare, brez da si počrnim veko. Ma ki jih imaš toliko in ful moč, ne? Ma ne, po mojem mora biti nek način, ne vem, lej. Pač, to je grozno, pač res je grozno. Ne znam si namazati, brez da si ne počrnim. Jaz pravim iti od korenine do gor in spodnje si ne maram namazati večino krat. Ta stran ful lepše prišla kot ta, ampak delati se, da bo vse. Se vidi razlika. Wow! Jaz imam pol, moja najljubša kombinacija za usta je od Meka Subculture. Joj, videla sem danes na TikToku neko ful jako šminko od Meka, neka velvet. Ful lepa. Ful je tipa rjav, je. In ga malo, zato si dam prej glos, ki ga malo overlinam pol usta, lahko tle spodaj. Au! Ljudem, ko se je ko ena stara mama zdi, ko sem to delala. Zdaj? Joj, Alja! Joj, Alja! Ej to, čakaj! Gledajte to. Kaj je to belo bilo? Ja. E to si bejkala ali kaj? Ja, nisem še zbrkala. Okej. Sem že miselna. Joj. Okej, čakaj, da si še to zbrišem. In pa smo. Kje imam on čopič velik? Bili šlo k palnico? Saj, mislim, da zelo se je švujelo. O, ta je z lavando, smo ga dobile ful poceni. Je slabši, ko navaden. Ja? Ja. Meni všeč, kje diši. Čeprav ne maram vonja po lavandji, ima ta je tako prijeten. Bili je najdla glos iz 5 let nazaj in zgleda, kot Kim Kardashian. Pa če sem to mislila, da je to ful lep glos, to je ful lepa barva. Bolj, še dobro, da je, lika še njega.
Ja, itak od 5 let. Mogoče tudi zato slab toliko. Ma le kakšna barva je. Ja, v redu. Ma ni, tako je izgledal tudi takrat. Povlogam proces, kako Billy skombinirala outfit za ven. Ja, oblečka mora. Potem bom se nazaj oblekla. Te hlače si podala iz Berške, kargo. Sorry. Jaz imam te hlače roza. Nikad jih moram. In neko top črn navaden in blazer. Sem bila že trikrat, ne, enkrat tako oblečena in pač bom spet. Oj, sorry, Billy. V glavnem. Še en paket smo dobile iz cunje.si, ker imava za posnet par video in bomo ga zdaj unboxale. No, če se hočeš videti. Je v redu? Ukodirano? Ja. Jaz pa urejam na en TikTok. Čekaj, da mi te zvoka. Joj, ali je lepo je zapakirano. Pa v redu, sej na video bomo že... Sej vseeno kako... Ja, v redu, nimaš kaj. Te so tvoje? Ne. Te so moje. Te so tvoje. Da vidim. Te puloveri so mi všeč. Kjer je, kjeri? Wow, kje fine so. V bistvu so mi všeč. Ta je tvoj, ne? Fuh, ja. Dobro bo šel realno zraven. Top! In moje... tebi tu je ta na hlači, ja. Te. Te so pa moje. Kje dobro. Super. Kaj je to? To je padlo iz enih hlač, a to je pas za hlače. A, ok, to smo ta krilca. In majca. Tebi bo meni velika. Meni bo velika. Znam, kaj je meni. Ker je unisex. Jahaha, kako zabavno. Cute, ja. Ok, en končni final look, Billy Prism. Mislim, da se ne sem videla. Aj, se mi zdi lepo pač obliko, ampak... Ma kašen je to final look, ali ja? Se bo boljše tle. Čaki, rekla sem, da se bom spustila lase. Pa? Tako gremo najmanj. No, zdaj bomo šli tam, jih presenetiti. Mislim, da se moramo še nekaj na poti ustaviti. Pa gremo je sushi. Sem razverjala ob 7:30. Zdaj, ali je videla na storiju, da danes imajo člani na šovu, pač na njihovi podcastu Drila. In zaljo prihajamo oblečene, ko morti si je Adam, tako da gremo na pogreb. Pa se gremo tam zabavati, da oni ima Drila. Okay. Ker je ko zareč nima nič, kaj boste hendlali Drila? Ja, kao, če bi ga imela tudi midve na podcastu in so rekli, kao, kaj vam bo ratalo to, pač ki on je kar osebnost, ne morete to kratko, ja. Mi smo se mogli pripravljati za takvi goste. No. Pa on ne ve, da mi smo spremne podcasterke. Ja, in da pridemo zdaj tja in ga bomo kar intervjujele brez snemanja. Ne vem, če stari ima nič in jure dovolj cool, da se družiti z Drilom. Vem, še dobro, da gremo danes z njimi na večerjo, ki imamo nekaj za posvet. In nam ful pride prav ta večerja. Ja. Oh, ful sem lačne, komaj čakam, da bomo jedli suši. Lahko družim, stojite. Wow, kje dobro! Je pač dosti unega na ekranu, ne, ampak... Začela se lahko tam malo zreže. Smo prispele. Tori je not! Not je Dril. Kaj misliš, da gremo zmeti? Gremo pa skozi okno posnet. Na, prijemi, dej ti. Čekaj, da si nam ja, rekla, da ga zmeste. Ja. Dve Drakule. Zmotimo. Mi je pala kjetri. No. Če ne bi uletele notri, če bi bil samo ja. Če bi bil kdorkoli. Zadaramo, da smo nuna od Jureta. Ona vedno uleti na vsako snemanje. Si hoče vedno kaj dobrega, ampak... Joj, bi jim udrla notri, ampak jim ne bi. To so naša čika. Oh my god! Smo se lepo oblekle za na večerjo. Moja mama je rekla, da gledam ko Morticia Adams. Ko da si res Meksikavo, no.
Ti si bila v New Yorku, jaz sem tudi. Pa v redu, kaj niste štekali, da smo isto oblečene. Ne gremo tako oblečene. Smešno, ne? Smo rekli vlogu, da vas bomo presenetli. Neko jih ne briga. Ja, proste, ja sem se slikal. Samo meni briga. A, vleti, vleti, ura. To so nam naredili. Cijel, kaj sem obacil nogo, da to kažem. O, forte, drib, parašeta, res, bolj, sem z greh hitre poslale, res, že pak sem... Ma oni so tudi isto oblečeni. Kaj je to? Oni so tudi isto oblečeni. No, bomo lepi na večerji. Sem dobila ring light, hvala Jure. Zdaj bojo fire tiktoki. Jaz sem tudi naredila najboljši, če bo izostrilo to mene. Najboljši bili. Bomba! Sem zelo ponosna na njega. Ali ja smo se, smo se preoblekli lih kar. Outfit of the day. In zdaj smo obe ful lačne že. Tako da se veselimo, da bomo šli jest. Se vidimo v avtu. Startamo. Evo se vozimo. Joj, kaj me lahko neha. Doper večer. Doper večer. Haha, zdaj si že vsi smejo. Ne vem zakaj. Trkaj me. Veš zakaj? Zato, ker nam čas je fucking večerjo, tako da... Bomo videli. Bomo videli, če boš lahko kartico skozi. Kaj se moramo postaviti še na bankomatu? Ne, bomo postaviti. Kaj, lahko malo tako? Ne, da mi dignemo še kaj denarja, da ne boste pričevali na to vse, daj. Ne, naša... A ne, haj ne. Naša potritje, ali kako se reče. Ali bomo zgubili. Smo zmenjeni. Tle grem, ne? Ne, ravno kaj ne. Glej, zato sva jaz in Alja toliko mesecev zjutraj dodelale, zato da vam lahko plačamo danes to večerjo, da se ne počutite krivo. Ma zakaj bi bil trik? Pa zato, ki zdaj si li kar ti tako izgovorila, pa sorry. Ne, vsej drugače ga res nisem, pač lepo, da mislite. Ne, zabavno, da si mislijo, da nismo tako preproste in prozorne, ampak v bistvu, da imamo malo več. V bistvu ste, ali kaj hočeš reči? Malo več. V bistvu ne, ful kompliment, da misli, da smo si kaj izmislili. Ja, sej ti pravim, ful jako, v bistvu, bo razočarani na koncu, ker bo samo večerje in bomo vsi sedeli v tišini. Če mi je odprl vrata, zelo hvala. Okidoki smo v Trstu. Bili in Rimeč. Ne Bili in Rimeč, Bili in Juri imajo isti avt. To si že povedala na vlogu. Pa nimamo lih isti avt, vidaj. Ja, Jure, ti imaš krop top. Ajde, ti si majčko. Zavihaj si, odejpite tam. Ajde si jo. Ok, gremo jest in... To, si drugi podcast je. Si drugi podcast je. O, ne, kraljevi podcast. Glej, tole je to, Rimaničeve fore. Ciao, buonasera. Abbiamo prenotato a nome Glavina per 4? Sì, certo. Entra fuori. Possiamo fare fuori? Certamente. Ok, perfetto. Per 4 Glavina. Sì. Četica, koraka. Komaj smo se zmenili, kaj naročiti. Pač, z Juretom v restauracijo je... Težko. Težko. Je džadžo vse naše Juretom, ja. No, sem kompletno. Lejte, zdaj vam se ljubo pred... Zakaj vedno moram jaz biti problematičen? Če pa... Ni res. Kako se je, da mame rimeš? Lej, prazno, polno. Moreš pocuzat. Kako se cuza? Mislim, da bi kar je notri. Ja. Notri. Pokaži, kaj se cuza, Rimanič. Lej, ta, samo potem ne znam zobam. Lej. Kako odpreš? Se zvazi samo potem, tako ne. Prva rundica. To je takito tartar, ful dobro je. Pač salmone, tuna, avokado, tartar, zastarijaki mako in je ful sveže in ful dobro. Rimke. Ma kdo za te lužne bube in te ide? Čaki, kaj snemate vedno po vodravno? Ja, da. To gre na YouTube. Mislim, da je bila dobra tako poslovna odločitev, da jih vzajem pod svoje okrilje. Pač jaz spoh ne vidim nobenega minusa več. Pač to je to. Džabe večer je, lušne punce okoli. Dobra energija. Dobra energija, to je to pač. To smo pogrešili. In še bili je končno dobre volje. No, smej se.
Lejte ta nasmešek, lepo. Loma, si ko dan in noč? Danes sem. Ali ja, poveš ti kaj? Šta dva ne moreš nikamor vzeti, brez da se kregajo? O, lej, rainbow roll! Ok, grazie. Ki, to je za vse si razdeliti, ok? Ok, zdaj bo Rimanič probal wasabi, ki smo mu rekli, da je ful dobro in ni še nikoli probal. Nikoli. Ne se dela. Dovolj. Ajde. Dovolj. Pravil sem enkrat in meni, da je grozno. Dovolj, Marko. Ja. Dobro. Da, ali noč mi zizika. Ma to je za kontent, ali to je resna reakcija? Ne, res, fakiš kifo mi je to, kot da promili prosek imaš na jeziku, ne vem. Ne, ti prečisti vse te kanale, se mi zdi, te se. Ni dogodek te večer je samo. Ta dva? Torej, do vsega bom zdaj pač dal. Glavne moči. No, in zdaj bomo naročili račun in uganili, koliko bo račun. Jaz rečem, da bo 110. Ma ja, kaj pa bo. Jaz rečem 86 in 70 centov. Jure? Jaz rečem 70. 73, 42. Okay, zdaj je dokumentirano. Čakam račun. Sem ti rekla? Ja. Rekla se ne 120, jaz rekla 110. Ok. Fanti, tisti, ki izgubi od vaju, časti drink, ok? Zdaj pa še enkrat povejte, koliko mislite. Pa sta bila kar daleč, sam to bomo povedali. Ne boš spet ti zmagal, rečemo še enkrat. Rečemo še enkrat. Ne, ti si rekel 70, jaz sem rekel 73. Ok, Jure, flash drink. Ok, vam povemo. Ma to ne velja ta šlemička razlika. Dej, boste povedali, vam povemo na migi, da ste kar daleč. Ja, lahko še enkrat poveste, ti pri... 74. 117,50. Koliko 117? Ja. Kaži, ne zna da fokusira, ki ni hotlo že prej. Čak. Evo ga. Lahko je prišlo drago, ampak lej to. To je priceless, dobri kolegi, fokusiraj se. Evo, na bili se fokusiralo, samo malo. Ok, da boste vedli... Rimanič je razočaran. Ja, čaki se malo. Level škrtosti od Rimaniča, on mora častiti, ker je zgubo in pa si ni naročil nič, da bo čim nižji račun. Temu se reče biznismen, ok? Biznismen, moraš par odnar, če ćeš med nar. Tudi razočaran je, ker mu ni bila dobra hrana. Ne, res. Ajde, da se malo pomenimo, kaj je... Če nima prefinjen okus. Rimanič se vplačat, ker je zgubil. Zdaj gremo pa lepo nazaj domov. Vsi smo že ful utrujeni in to se ne čuje nič. Ok. Rabimo uni, cupek si tako gor. Una kripi moja faca zadaj. Smo mogli iti mi plačat, ki ni potegnila kartica. Koliko mislite, da je bilo? 19 smo videli. Ha? 10 euro. Koliko je bilo? Ja, povejte, koliko smo 10 euro. Jaz sem videla nekaj 19. Oh, ne videla 19, 10. Ja, je bilo 19, čas. Ja, sej, tu i meni se zdi ful preveč. Ja, sej, ne, bilo je 10. A, ok. A ja, videla sem 91 spodaj. Jaz se držim lepo.